Dobro večer in dobrodošli na 7. festivalu žanrskega filma Kurja polt. Dobro večer, dobrodošli na 8. festivalu žanrskega filma Kurja polt. Lani nas je, kot veste, odplaknilo kot cunami, letos pa se končno spet lahko srečamo v kinu. Pa je gre v tretje rado, a ne? Tako da, dober večer in toplo dobrodošli na 8. a 1. poletnem festivalu žanrskega filma Kurja polt. Letošnji festival bo pod geslom Držimo pesti. Potekal hibridno, to pomeni v kinu, držimo pesti in na spletu. Ne, lockdown, kinematografi, ne, kino, ne, kultura, ne, umetniki, Bob, Udrijani, to, ne. Lahko je prekinil sred besede samo narobe. A imamo kaj nujno tudi za povedati, ne? Dajmo nekje začeti, zato da si predstavljamo, kaj to je, ne? Mi, samo ekipa na ladici, ker zagremo pa mi lahko na ladico, in se vozimo v sončni zahod. Ne bo zelo kaj to otvoritev, no? Jaz bi delal tako, da se damo čim manj opravka, pa čim bolj low budget. Jaz sem imel take mejčkene benjaminčke doma, ne? To smo sposobni, ne? Kaj če tretjič prlav, pa sem pes, pa začne baf, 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 pa so zvoki čez, pa sploh ni tebe. To sem ful najkomplicirat. Lahko pa sem vate rušce mečemo. A bi še kaj poživil zadevo, pa bi še kdo kaj nastopil? Meni totalno ni biti pred kamero, mene lahko zbudiš čez noč, pa da grem pred kamero. Po mene bo dobro izpada. Ja, lahko uporabimo izseke iz člankov iz neta. To lahko naredim, sem da ne bo to ful prevelik projekt. Če bi to slabo zgledal, recimo, bi bilo bad, ne? Lahko nek zvočni efekt pa... Tole tudi mogli biti zraven, ne? Ker pa nismo pod pritiskom, da mora biti ful dober punchline. Kaj pa bo ratalo to, a veš, ko nekaj tako, fak, ne razumemo, kva hočejo povedati. To, da bi bil ta feeling, bi mogli mi narediti na odru še kaj. To vse 10-krat več dela in enega, mislim, res totalen confusion. Pa ta, a ja, ne, pa ta naš to. Vegan ne pije Viggo Mortensen, Johnny Walker. Ta naša slovesnost, ne. A je kaj, kar bi radi dejansko povedali, ali je to vse sam joke? Kaj je bilo tako tematsko? Kaj se nam dogaja, ne? Kdaj bomo to vedeli? Kdaj nam bo pa to naredil tako pravi? Kdaj to ljudje pogledajo? Kdaj to nekaj 5-minutnega, ali je to nekaj 5-minutnega, ali je to... I f***ing hate this! Za konec naša zahvala vsem pokroviteljem in partnerjem festivala, v prvi vrsti našima kot skala trdnima koproducentoma in domačima kinodvoranama, Kinodvoru in Slovenski kinoteki ter njunima celotnima ekipama. In ponovno zopet našemu neutrudnemu in čudežnemu donatorju podjetju Logix by Analytica. Hvala vsem sodelavcem in majhni, a divi in drzni ekipi festivala Kurja polt, predvsem pa hvala vam, dragi in cenjeni gledalci.
Pogrešali smo vas, tako kot te kinodvorane. Če nas boste gledali iz kavča po spletu, vam mahamo virtualno, predvsem pa se veselimo in upamo, da se srečamo v kinu. Držimo pesti. Kaj bomo gledali letos? Pa zdaj le v našem letošnjem festivalskem napovedniku, v njem v glavni vlogi, kot že tradicionalno, tudi letos, legendarna blagajničarka slovenske kinoteke gospa Marta Matičič v vlogi lutkarice. Letos pa ni prišla sama. V unheimlich duhu lanskega nesojenega festivala in tematske retrospektive Onkraj das Unheimliche je s seboj pripeljala svojo najljubšo lutko. Dragi dami, platno je vajno. A za kurjo pot? We all thought it was going to be another pantomime. And then somebody came up with this idea. Ready? Miyama Tomusashi! Where in the world are they going? Without their ship!